Izobrazba je nekoč nekaj štela, danes bolj malo, kar kaže slovenski trend, da mladi po končanem študiju leta in leta ne dobijo zaposlitve. Od diplome je minilo 5 let, malo več od 5 let. Na zavodu sam sem se prijavil na kjer, če zračunam skupaj, v 5 letih sigurno na 50 razpisov. Zato poskušajo najti druge rešitve, tako kot Maja Gradnik, ki je po 7 letih študija umetnostne zgodovine pristala na zavodu za zaposlovanje. V Švici je našla izdelovalca skiroje, odprla spletno prodajalno in začela delati. Sedeti doma 2 leti in čakati na službo mi ni bilo v interesu. No. Tako. Rajš sem nekaj pomal delala in bila nekak sama nase ponosna, no, da sem kaj poskusila narediti. Tako pravijo tudi mnogi drugi mladi Slovenci, željni dela in lepe prihodnosti. Če tudi povsem skrenejo s poti, za katero so se šolali. V naši ljubi Sloveniji enostavno ni drugačne možnosti zaposlitve za mlade. In smo se morali zato odločiti, da preživimo. Profesor nemščine in magister poslovnih ved je vložil v stroj, ki reže, razcepi in ob koncu še zapakira drva na paleto. Starejši težko gledajo nemoč mlajših generacij. Ravno zdaj sem peljal enega fanta dol v Celje, ne dobi službe, kakšnokoli, skoraj sprašuje, daje vloge, 60 vlog pa to, ne. Razvijanje lastnih idej je najboljša investicija v takšni situaciji na trgu dela, kot je pri nas. Študentke likovne pedagogike so denimo razvile 3D tiskalnik trave, prodale ga bodo v tujino. Ta inovacija je bila za Ameriko nekaj res posebnega. Prišla recimo ena Kitajka, ki si je hotela printer kar domov odnesti. Z aplikacijo registra zdravil za zdravnike so na odprta vrata naleteli mladi podjetniki, zbrani pod imenom Modra jagoda. A priložnosti jim niso dali v Sloveniji. Kapital se giblje v napačnih krogih. Teh krogih, ki ga dejansko potrebujejo kot so startup podjetja, v Sloveniji dejansko ni te podpore, ki bi morala biti. Čudno, mar ne, da ob skoraj 130 tisoč brezposelnih dobre ideje naletijo na gluha ušesa. Vlada in ministri pa še kar obljubljajo.